Najraje sem gradil igluje. Ja, to je mini ta zamisel. Ja! Ja! Bi nam pomagal? Seveda, rade volje. Kar začnimo. Ja! No! Naredimo ga. Zdaj najlepši čas je, ki v letu se zgodi. Prišla je starka zima in čarobna je. Čarobna je. Žak bo lep, le da smo na snegu, to pomembno je.